Dobar dan, drage tovaršice in tovariši, spoštovani prijatelji in prijateljice. Želim vas pozdraviti tudi na ta način, po tej poti, kaj ti jasno, da drugače ni mogoče. Naša dejavnost je žal zaradi koronavirusa, tako kot veliko drugih, zastala. Smo doma, se seveda vsi skupaj čuvamo in upam, da ste zdravi, vi in vaše družine. Ko pa bo seveda vse to mimo, se ponovno srečamo in nadaljujemo z našim delom tam, kjer smo pred časom končali. Ob tej priložnosti vam želim sporočiti, da sestanku do daljnega ne bo. Imeli bomo kolegi prihodnji teden preko Zuma, prav tako predsedstvo in glavni odbor, ki ga bomo seveda speljali po dopisni seji. To je vse, kar v tem trenutku lahko naredimo, da naša dejavnost gre naprej. Vsaj tiste formalne stvari, ki jih moramo opraviti, se bomo potrudili, jih bomo opravili. Vse tiste, ki pa vodite naša združenja in vse ostale, ki seveda imate te možnosti, da odidete na pokopališča, da odidete na spomenike padlih v drugi svetovni vojni in vseh mrtvih, ki so žrtvovali svoje življenja za svobodo, vas pa lepo prosim, da v teh dneh obiščete spomenike, grobove in položite cvetje, prižgete svečko, tako da bomo tudi ta del naloge opravili, pa čeprav v takih razmerah, kot so in tudi v takem številu, kot je seveda v tem trenutku to dovoljeno. To je za nas zelo pomembno, kajti zdaj je čas, da se spomnimo vseh naših prednikov, ki so se borili za svobodo in kot rečeno, da jim prižgemo svečo oziroma položimo cvetje. Želim vam veliko zdravja, želim vam, da vsi skupaj iz tega izidemo zmagovalci, zdravi, da se ponovno vidimo. Zdaj, po enem letu lahko rečem, da smo že stkali prijateljske vezi in moram vam po pravici povedati, da pogrešam naše delo, naša druženja in vse tisto, kar smo do sedaj naredili in da bi potem nadaljevali z našimi programi, tako kot smo jih zastavili. Želim vam, da ostanete zdravi, želim, da se čim prej vidimo in lep pozdrav vsem, kjerkoli ste. Srečno!